Veliki dobrodelni koncert za Mašo. 11. aprila ob 16. uri v športni dvorani Mežica. Na koncertu se bo zvrstilo veliko znanih ansamblov in glasbenikov, kot so ansambl Azalea in plesavke Z Studio, ansambl Čar, ansambl Spomini, ansambl Erazem, Boško Band, ansambl Minutka, ansambl Juhej, ansambl Donačka, ansambl Katerca, ansambl Navihanke, David Grom, Saša Zupanc, Damjan Murko, Anastazija Juvan, Anita Kralj, Klaudija, Fredi Miller, Marja Novina, Adi Smolar, Manca Špik, Tanja Žagar in Rok Ferenča. Za smeh bosta poskrbela Klemen Bučan in Matic Korošec. Prireditev bo vodila Klaudija Winter-Panter. Predprodajna mesta: Trgovina Galileo Prevalje, Trgovina z darili Viktorija Mežica, Okrepčevalnica Havana Ravne na Koroškem in Glasbeno društvo Azalea. Vabljeni na veliki dobrodelni koncert za Mašo 11. aprila ob 16. uri v športni dvorani Mežica.